srčno zahvaljen, ker si se mi prikazal, Moric. Koliko lepih in neskaljenih dni sva preživela skupaj. Da se v naslednjih letih tudi 10-krat spremenim, naj gre z mano navzgor ali navzdol, obljubljam ti, Moric, da tebe ne bom nikoli pozabil. Hvala ti, Melchior. In če bom kdaj postal si volas starec, mi boš ti morda bližji od vseh, ki bojo živi okrog mene. Pridi, otrok moj. Srečno pot! Moja zadnja cigareta. Ej, ti Jana povedala, da spredom delata balet. Super. Ja, pa jade. Že zdaj me je strah. Jaz sem navdušen, pridem domov, Ana pa tak pleše kot nora. Stvar postaja preveč osebna. Ej, to je dober. To tako more biti. Verjemi, ne moreš se izmisliti občutka, ki ga drugi ljudje še niso doživeli. Naredi, da bo osebno. Povej po resnici, pol pa napiš gor, zažgi. Prvotni prebivalci Helma niso bili ljudje. Temveč amebe. Mikrobi in druga podobna bitja. Kasneje je skozi Helm stekla reka. Je bila vsa polna rib in te so predniki današnjih Helmovcev. Ljudje! Ljudje! Pesmi zamenjam za kruh, sir, piščanca, čebulo in česen. Ljudje, to sem jaz, zekelj, pesnik. Ljudje, moj levi škoren ima luknjo na podplatu. Čevljaju, ki mi ga potem plja, dam 23 vrstic, dolgo pesem. Ljudje, ljudje! Ma zadvosti s tem čakanjem, dej, se s tem mojim gospodarjem se malo jej. Jem še tisto malo, ma ne znaš, kaj dajte bo. Gledit ja. Din don, din don, din don, po ure vrja, kar je zvonilo po danu mesti. V mojih črevih pej, dingi dongi, dingi dongi, dingi dongi, dingi. Že dve uri popre. Eštja, tam je ena uštarija. Ma najrajši bi šel pogledat, če lahko dobim kaj za podzvob. Ma, hej, pole, še me bo moj gospodar jeskov. Aha, ehe, ihi. Ben kaj pole, bi se pej prej spornil name, bom kar šel. Ma jaz, ena mička na težavca tle, če prav pomislimo. Ma jaz, nimam v žepi nanke enega ficka. Ma bogi moj Arlekino, me si tu zložil, da moraš bet sluha. Kaj nisi rajši ti a žek, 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 žek. Alpej, alpej, an, tigadam, tigadam, tigadam. Alpej, alpej, an, aj, aj, alpej, an. En kaj? Kaj čem bet? Ki jaz, hvala bohi, ne znam nič! Jej! Esplendido. Dali ne skrbi sa vaše zdravje, profesor, ne želi, da ga marate. Manir nima. Do momenta je smrti počne, kar mu prija. In sedaj odeklanja odohod. Joj, viva, el karakolito, polšek mali. Ni dobro. Kateri pol se sto? Angleški vrtni. Tipiko ingleš. Brez okusa. Kaj? Ko Roksane nič ne razočara, daj! Skupnimi močmi jo pridobiva. Iz usnja tega. V tvoje čipke lahne. Če hočeš, moja vroča duša dahne. Sirano. Kaj? Meni je tesno. Ker sam ne upaš iz srca ogreti, dovoli, da iz tvojih ust pojo besede moje, morajo jo vneti. To bi te veselilo. To bi me... Res, to ne bilo bi slabo.
poeta včasih tak poskus zamika. Kot verna senca, hodil bom za tabo, jaz bom tvoj duh, ti moja lepa slika. Žlahta, žlahta, a kako da ste že na vse zgodaj takole slabo? Pa pohotni, o pohoto pa jaz ignoriram. Zdaj, kdo je pri vrati? Ja, sej vem. Veš, dobro. Kdo pa je? Ne, ne znaš, kaj se je, vsaj ga je prijedal, povedal, jel, kaj se je. Rekl, da ne pokšel, ko je vseeno. Tako je, kot je, ne? Ampak najbrž se s tem včasih ne morem fajtati. Ma ne vem. Jaz pa ne štekam, zakaj mora biti vse zmeri grozen. Jaz res mislim, da vsak za svojo srečo poskrbi sam. Ne, to čisto resno mislim. Najlažje se prepustiti apatiji, kukar slabo je, težko je, pa v kurac. Ma ne, tukaj smo, ljudje, to ima en svoj razlog. Ni to kar tako brez zveze, tle so zvezde, vse to se ve. Ni treba tep pogruntati vseh razlogov. Če je slabo, je dobro. Veste, jaz sem a priori zmeri kriv. Res. In tudi, ko jaz kaj naredim, se to samo po sebi razume, valjda ne pa to kakšne potrtitve, kvadrat medalje, ali kaj. Ko pa ona kosil skuha, prosim lepo, obvestite medije. In mama šmor. Zdaj smo red. Tega se ne da več prenašati. Samote iščem. Že od nekoč vesele družbe, v katerih se košati praznoglavost, mi niso všeč. Imamo stroge in hude zakone, uzde za divje konje, ki pa jih ne uporabljamo. Kot oče, ki ureže brezovko samo zato, da bi bila otrokom v strah, ne pa da bi kdaj tudi pela. Takšne šibe. Vodevec smeha kot strahu, podobno kot naši zakoni. Ker nimajo moči, so mrtvi, svobodnjaštvo pa vleče za nos pravico. Deca tepe doiljo in vse povsod je sam nered. Jaz pa nisem nikjer zlihal! Ne, pravzaprav, zakaj v mleko? Jo. Kaj se bo se to končalo? A? Res hočem, da bi se vse to končalo? Kaj bom pa počel, ko bo vsega tega? Čisto zares konec. A mi bo sploh dobro od tega? Vem, da ima preteklost, ampak kdo je pa nima? Kdo nima skrivnosti, vlada, mogoče ti? Ha? Da nima kaj, za kar mu je žal, da je naredil. In ne, pizda! Evo, ne! Ni me sram! Tega, kar je počel, ni najo sram. Ker je lepo. Vse sem dal skozi Nika, čisto vse, laboratorij in operacijo, samo zato, da bi ugotovil, ali sem tukaj glavni jaz, ali ti? No in zdaj se pač tako obrnilo, da sem glavni jaz, ne ti! In to je moje darilo za rojstni dan, to je moja torta in moj šampanjec bo vsem tem, ko si ti 3 leta počasi prevzemala stvari v svoje roke. Yeah.
bi govoril s tabo, kolegica. Razumi me, morala gre k življenju točno tako, kot gre čevelj k nogi. Saj ne, da bi ti kaj predpisoval, živiš kot hočeš, kar je čisto v redu, privatno. Ne, kar si mi všeč kot ženska, mislim to tudi, ampak stvar je o tem, in to sploh ni privatno stvar, stvar je o tem, da si naš kader. Stvar je o tem, da si sposoben. Ne moreš več živeti, kot živiš. Skočila v objem in sem prav čutil, kolikšna sreča preveva vsako vlakno njene biti. Vidim, ja? Ap, Tretan, stop! No, kot kaže, sem vas pri kartah priigral za pucfleka. Da, gospod Oberleitnant Lukaš, jaz sem tisti švej, ki ste ga priigrali pri kartah in do zadnjega diha vam bom služil kot pucflek. No, no, to bomo šele videli. Nekaj si morate dobro zapomniti, švej, če bi mi radi služili kot pucflek, in sicer to, da sem strok. Ampak pravičen. Zelo nerad kaznujem svoje može, ampak ne morem drugače. Ker je od discipline odvisna moč vojske. Kajti brez discipline je vojska kot gola prašnica, ki jo veter nosi. Sem in tja. Poslušaj me zdaj. Poglej me, Jure. Hočem, da greš. Nisem jezen, štekaš. Prosim, štekaj, ker... Pa jaz sem zajebal, leta in leta si poslušal. To moje gobezdanje, vem, da to zdaj težko pride do tebe, ampak res, stari res, ti moraš iti. Ti moraš iti. Bom že sam, ne rabim te. Ne rabim te. Australija, pa Australija, fiči nekam. Sam da se rešiš. Jure. Vse v redu, no. Ni v redu. Ja, ni v redu. Je, je, gled. Vse je v redu. Vse je v redu. Rad te ima, veš. Tako težko razumeti, kar sem ti ravno kar razlagal. Je tako težko razumeti, da hudobivška, golazen, ne spada na krnice. Pa ne zato, ker bi za poročno bala moral še gate kupiti. Možda je to, da nimajo za kruh, niti ni ključno. Ključno pa je, da je tem ljudem tu je naše... hotenje. Njena krej ni za krnica ožbe. Njena krej je krej hlapcev, ne gospodarjev. Ja, mogoče sem bil brez ideje in sem zato bil... potrt. Potrt, to je kul, a ne? Ni kul, je pa vsaj slovensk. Anyway. Takrat sem produciral samo nesmisel, res, po noči sem se zbujal in si zapisoval, kaj bom počel čez dan, skrajno nerealistično. In potem to samo zaničevanje in ta bolna ambicioznost, da bi bil nekdo, ki bi ustrezal lastnim megalomanskim zahtevam, skrajno bedasto, šlo je za to, da zmagam. Da končno zmagam, da zmagam sam nad sabo.
Tako se to reče, ne? To je družbeno priznano. Da zmagaš sam nad sabo. Da premagaš samega sebe. V bistvu gre za to, da premagaš vse druge. Ja, Mile, gospod Mile, vi ki toliko znaste o teatru, ste... Ste prepoznali, kdo je avtor teksta? Komaj. Komaj, ne? Ma una, un komad, počnimo ljubav iz početka, uno vam je ratalo. Isto je prav nezaboravno. Težko biti avtor, ne? Lažje biti režiser, delaš kar češ. Zdaj delajo z vašimi teksti, kar ste delali z drugim.